Lidl Slovenija predstavlja. Dragi žar prijatelji, naj in današnji gost je dobil naziv inovativnega mladega kmeta. Vem, da je težko, ampak se ne smemo predati. Delali bomo piščanči virus. Na zdrave. Na zdrave. Na zdrave. Žar legende se vračajo. Spremljaj nas na spletni strani Žar legend. Lidl, preprosto več za vas.